Moja Marička. Gorjanci so čudovita naravna danost. Ljudje sami to odkrivajo, Zavod za turizem Novo mesto pa poskuša dodati, bi rekel, tej naravni danosti neke interesantne vsebine, na katere bi naložili originalne turistične prireditve. Ena od teh je ta gorjanska polharija, ki jo skušamo naložiti na neko etnološko podlago. Zato vidite, tam naši fantje danes že pripravljajo razstavo habitata oziroma življenja polha. Tu smo začeli z originalno kulinariko iz gorjanskih gozdov. Zdaj le pravi, da je golaš je čudovit. Ko bomo pojedli golaš, je na vrsti divji prašič. In vtaknen bomo not tudi kašnega polha, ki se je z današnjim dnem, ki se polhi začnejo loviti, se je kašen, je tudi se izmaknil hudiču izpod kontrola. Ne? Poznate tisto valvo zarjevo, da polhe hudič pase. Ne? No in naši lovci so kašnega tudi izmaknili. Zdaj, kaj je tisto originalno? Ne? Originalno je to, da pravzaprav polhanje v Gorjancih še vedno živi. Vidite, ta past ni tako stara, to je tako imenovana dvojna past, v katero se lahko ulovita dva polha. Še vedno je živo strojenje kožic, ki se uporabljajo za znamenite slovenske kape, to so polhovke. S temi kapami so se slovenski študentje prepoznavali na Dunaju, ko so študirali. Še vedno je živo cvrenje čudovito zdravilne polšje masti. Vi veste, da včasih ni bilo farmacevtske industrije, da je vsaka hiša imela domačo lekarno. In na našem območju, tem gorjanskem območju in širše proti Kočevju in celo notranjski, tja do Primorske, je bila nepogrešljiva v domači lekarni ravno polhova mast, ki je čudovita za zdravljenje želočnih ran, za celjenje zunanjih ran, za grlo in tako naprej. Posebno poglavje je pa samo meso polha. To je, bi rekel, kulinarična ponudba za gurmane. V starih cajtih, kjer pa so ljudje lahko, preprosti ljudje, kmetje in vsi ostali, ves cajt lovili samo polha. Kajti ostala divjad je bila predvidena za feudalno gospodsko, običajno tujega izvora, nemško. Po marčni revoluciji 1848. leta je bilo pa malo mešano. Ne? Se pravi, nova kapitalistična gospoda in feudalci so lovili večjo divjad, medtem ko ljudje, preprosti ljudje, so vedno v zgodovini lahko lovili samo polha. No in tega polha, meso tega polha so običajno zacvrlili v svinsko mast in ta polh jim je služil za hrano tja do prvih pomladanskih mesecev. Ker vidite, je originalen gozdarski štedilnik. Gozdari, ki so običajno delali ne tako kot danes, ampak v zgodovini, v času, ko je listje odpadlo, ko se je drvo umirilo, se pravi je imelo malo vlage, so si postavili v gozdu tak štedilnik in ko je ta štedilnik tule izgoril in je nastala noč žerjavka, so na njem pekli različne dobrote, med njimi tudi polha. Hey.
Pravnik. Martine! Kaj je taka, da bi šel lahko na en prvi obhod? Pa Jan, ti bo šel z mano, ki je zdaj nas prvič tukaj. Prav. Pejmo. Ja, mi imamo. Ja, vedno. Ja, ono lahko, ampak drugače pa to so bili pričani. Pričani so tu. Pohari so pospravili svoje pasti in odnesli plin domov. Tako je že stoletja. Polhe so nekoč lovili zaradi prehrane. Njihovo meso je bilo dobrodošel vir sicer redkih mesnih beljakovin. Kožice so ustrojili in prodali. To je bil dodaten vir zaslužka, ki je na kmetiji gotovo prišel prav. Zakaj to sploh delate? A veš, monitoring je dolgoročno spremljanje živalske populacije. In tukaj pri polhu nas zanima, kdaj se polh prebudi iz zimskega spanja, kdaj se začnejo razmnoževati, koliko mladičev imajo samice, kdaj se začnejo pripravljati na zimsko spanje, kdaj potle izginejo in zimskim spanjem začnejo, koliko jih preživi to zimsko spanje. Kaj se dogaja v tej populaciji polha, zato ker polhari vedo, recimo, da se število polhov tekom let spreminja. In zato mi ves čas redno spremljamo to populacijo, živali označujemo, sicer pa mora biti najboljš, da začnemo, pa boš ti videl, kako to dela. Na očemerki živih polhov. Da si jih pogleda vanj, to bo zanimljivo. Pečene. Mogoče tudi kakšen, ne si kakšen se ujeme, tako da je pol še živ. Gor prvi glas, jo to je? Tukaj. Škatle že. Lani, da pol. Piše, da bo gor. Pet vazička. Prvi glas, pa še peta surika. Don't you eat?